Ob ustanovitvi občine so imeli 6, danes imajo 11 oddelkov vrtca Krkine lučke, ki deluje na 4 lokacijah. Po izgradnji se bodo vsi preselili v novo stavbo. Prostori, v katerih trenutno domuje vrtec, ti prostori bi se potem tudi preuredili za potrebe šole, tako da mi si nadejamo, da bomo na ta račun potem pridobili še 2-3 učilnice. Pa tudi nekaj kabinetov. Število učencev se je v zadnjih 5 letih zvišalo z dobrih 300 na današnjih 386. V vrtcu je otrok 193, zato je prostorska stiska šole velika. Tudi telovadnica je premajhna, premajhna je računalniška učilnica. Mi ne moremo izvajati pouka v skupinah, v 8. in 9. razredu pri posameznih predmetih. Zmanjkuje jim prostora za posamično delo z otroki s posebnimi potrebami. Nimajo skupne zbornice. Oder, na katerem smo posneli izjavo ravnateljice, pa je likovna učilnica. Vsled vseh težav nestrpno pričakujejo izdajo gradbenega dovoljenja za nov vrtec. Po 2-letnem trudu okoli pridobitve pravice graditi oziroma pridobitve stavbne pravice in pa lastninskih pravic na parceli, kjer je 32 solastnikov, je ta postopek pridobivanja te pravice zaključen. V bistvu imamo še eno manjšo dopolnitev. V prvi polovici leta naj bi tako na razpisu izbrali izvajalca, dodaja. Pričakujemo gradnjo tudi že v letošnjem letu, za kar imamo že zagotovljenih 1 milijon evrov v občinskem proračunu in pa potem preostanek sredstev v letu 2024 in pa 2025. Zaenkrat kaže, da bodo naložbo z opremo vred ocenjeno na 5 milijonov krili iz občinskega proračuna. Pričakujejo pa državni razpis za novogradnje vrtcev.